Prav, spregovoril bom o treh stališčih, ki so pravzaprav zelo pomembne za slovensko gospodarstvo, o katerih zelo veliko krat diskutiramo. So pa v bistvu stališča, ki so napačna in seveda zato, ker so napačna, lahko vodijo do zelo resnih posledic pri nekaterih drugih vprašanjih, ki jih rešujemo znotraj gospodarstva. Prvo stališče, ki se ga bom lotil, je vprašanje davčnih obremenitev. Dobro je znano, da je dosedanja vlada postavila reformo dohodninskih davkov, znižala dohodninske davke za del ljudi, prav tako je znižala tako imenovani davek na dohodek pravnih oseb, ki je ravno tako neke vrste dohodninski davek in ideja takega znižanja je bila, da se s tem pospeši gospodarska rast, da se več ljudi zaposli, da tudi priteče več denarja v državni proračun, s tem nadomesti tisto, kar izpade zaradi nižjih davkov in seveda, da imajo ljudje zlasti srednjega razreda večje plače. V resnici nič od tega, kar je vlada predvidevala, ne drži. Vse je napačno, ni v skladu z osnovno ekonomsko logiko in treba se zavedati, da vse to, kar je pravzaprav ta vlada pri tem napovedovala, da bo dosegla s tem, s to reformo, v resnici, če bo sedaj nova vlada ukinila, ne bomo zgubili, ker tudi drugače ne bi dobili. Za kratko razlago naj povem takole. A je možno z nižjimi davki doseči večjo gospodarsko rast? Na dva načina bi bilo možno. Če povečamo efektivno povpraševanje, je prvi bolj kenzijanski način, ampak v tem primeru vidimo, da približno 800 milijonov takšen je izpad davkov, prestavimo iz potrošnje države v potrošnje gospodinjstev, agregat se ne spremeni, pomeni, da več agregatnega povpraševanja zaradi tega ne bo in tudi večje gospodarske rasti ne bo. Drugi pristop bi bil bolj klasičen na trgu dela, češ da se zmanjšuje cena dela, ampak tisti, ki se malce spoznate na bilance, veste, da v bilancah podjetij ni dohodninskih davkov, tam so prispevki, kar pomeni, da sprememba dohodninskih davkov v bistvu ne spremeni cene dela, če pa ne spremeni cene dela, pa tudi ni nobenega razloga, da bi več ljudi se zaposlilo, da bi se več proizvedlo in da bi dosegli večjo gospodarsko rast. To, kar sem zdaj povedal, je verjetno najpreprostejša razlaga, zakaj s takšno davčno reformo ne moremo doseči večje gospodarske rasti, ne moremo doseči večjih prilivov v državni proračun in seveda ne moremo skompenzirati tistega začetnega padca prilivov, ki izhaja iz nižjih davkov. Takšen ukrep je z tega vidika nekoristen. Lahko bi nekdo rekel prav, ampak lahko gospodarska rast nastane po neki drugi poti in če nastane po neki drugi poti, recimo zaradi večjega izvoza, bomo tam zaslužili ta izpad, teh 800 milijonov, kolikor znese izpad zaradi takšne davčne reforme in bomo s tem lahko pokrili izpad, ki je nastal zaradi nižjih davkov. V resnici seveda je to lepa pravljica in bila bi mogoče še kar uresničljiva in realna, če bi imeli seveda plus v državnem proračunu. Ampak dobro vemo, Slovenci imamo že nekaj let manko, deficit v državnem proračunu. V zadnjih dveh letih je ta deficit bil okoli 6 milijard. In seveda v takih razmerah mi ta deficit samo povečamo. Če pa imate deficit v državnem proračunu, potem pomeni, da se morate zadolžiti. Kar pomeni, da znižanje davkov pomeni nič drugega, kot da znižujete, da povečujete pravzaprav zadolžitev države v tujini. Če odpravite to reformo, pa ste odpravili tudi potrebo, da se v večji meri zadolžujete v tujini. Seveda obstaja še ena rešitev in to je, da če imamo manjše davke, da nekaj izgubimo v javnem sektorju. Zelo zanimiva številka, primerjava je, tisto, kar bi mi izgubili za nižjimi davki, je skoraj da toliko vredno, kolikor vsako leto, ne samo eno leto, vsako leto damo za osnovno šolstvo. Kar pomeni, da lahko ponudimo nižje davke, s tem nekaj večje tiste plače, ki jih imamo doma na voljo in jih lahko za različne namene porabimo, ampak osnovno šolstvo potem plačamo iz žepa. Če zdaj rečemo, da bomo poskušali pritegniti seveda ljudi iz srednjega razreda, da bodo ostali v Sloveniji, da bodo lažje živeli, da ne bodo odhajali v tujini, potem pravzaprav jim s tako davčno reformo ponujemo to, da bodo res mogoče imeli tam približno 4%, 4,5% više dohodke, ampak zelo pomemben del svoje potrošnje, to je tisto, kar date za osnovno šolo, bodo plačevali iz žepa. Ne bo plačala več država. Če je to cilj, potem je takšna reforma smiselna, če pa to ni cilj, potem je pa takšna reforma nesmiselna.
Malo prej sem razložil, da pravzaprav ni mogoče doseči višjih plač pri nas, zlasti ne za ta srednji sloj, na ta način, da bi zniževali davke. Seveda se pa postavi vprašanje, ali obstaja kakšna alternativa, kakšna možnost, da pravzaprav v Sloveniji tako zastavimo gospodarski razvoj, da bomo imeli seveda višje plače. Zelo pogosto nam tudi politika ponuja na nek način določene alternative, da bodo določene stranke pripeljale Slovenijo čez 10 let recimo na raven povprečne razvitosti Evrope. Čeprav je seveda treba zelo resno premisliti, ali so takšni cilji v resnici dosegljivi. Da bi vsaj približno znali oceniti, ali so te ponudbe za više plače, za razvitost v prihodnjih 10 letih v resnici realistične ali samo iluzije, se moramo malce zavedati, kako nastaja bruto domači proizvod, zlasti po prebivalcu, in kako nastajajo neto plače. Najprej se ostavimo pri bruto domači proizvodu. Bruto domači proizvod je sestavljen iz 2 delov. En del sestavljajo tako imenovani profitni dohodki, drugi del sestavljajo delovni dohodki. Če vzamete profitne dohodke, potem je razumljivo seveda, da ti profiti nastajajo na osnovi kapitala. So donos kapitala. Čim več je kapitala, ob neki profitni stopni, poprečni profitni stopni, večji so profiti. Moram reči, da Slovenija v tranzicijskih letih, od začetka 90-ih let do danes, ni naredila takšnega priskoka na tem področju, kot so nekatere druge države, recimo Estonija, Slovaška, pa tudi konec koncu Bolgarija ali Romunija. Tam so se vsote kapitala bistveno bolj povečale in so se zato povečale ob poprečni profitni stopnji, tudi so se povečali profitni dohodki. Pri nas so še vedno visoki, ampak rast ni bila takšna kot v nekaterih drugih tranzicijskih državah. Za velikost bruto domačega proizvoda pa je odločilno, da imate seveda veliko kapitala, očitno, ker ta kapital določa en del, približno tretjino bruto domačega proizvoda. Na drugi strani imate delovne dohodke. Delovni dohodki seveda so tisti, ki se izražajo potem v naših neto plačah. Če seveda se ugotovimo, da so profitne stopnje na eni strani poprečne, in če na drugi strani ugotovimo, da bi bile naše neto plače kot cena dela tudi na nek način poprečne na ravni Evrope, potem pomeni, da bi morale tudi naše cene biti takšne, da bodo poprečne cene. Ampak če opazujemo profitne stopnje so pri nas celo nekaj malega nad poprečnem, nažalost pa neto plače zdaleč zaostajajo za poprečjem Evrope. Poprečje Evrope pri neto plačah je okoli 1900 evrov, pri nas, kot je dobro znano, je to poprečje okoli 1300 evrov. In seveda to poprečje niha od razvitih severnih držav, kjer sega čez 3000 evrov, pa seveda recimo do balkanskih držav, kjer ponekod ne dosegajo niti 350 evrov recimo na posameznega zaposlenega. V Rusiji, ki je danes zanimiva, je takšna poprečna plača 520 evrov. Vprašanje je, torej, zakaj imamo plače toliko nižje? In odgovor je zelo preprost, če smo razumeli tisto, kar sem prej povedal. Očitno pri profitni stopnji dosegamo evropsko poprečje, medtem ko pri cenah dela, pri neto plačah, pa tudi bruto plačah potem, pa ne dosegamo teh cen. Zakaj ne dosegamo? Zato, ker ne prodajamo proizvode po cenah, ki bi bile poprečne. Mi prodajamo, Slovenci prodajamo svoje proizvode po cenah, ki so podpoprečni. Kupimo drag Mercedes z visoko ceno, ki je daleč nad poprečnimi, sami pa prodamo za ta Mercedes neke sestavne dele, ker imamo poddobaviteljsko industrijo, kjer so marže nizke in ta podjetja dosegajo podravnotežne cene. Iz tega seveda sledi zelo jasen sklep, da problem bruto domačega proizvoda je, da mora priliti se v Slovenijo čim več tujega kapitala. Mi sami ne bomo mogli hitro povečevati kapitala, ker bi morali strašno varčevati. Za razvoj držav je seveda zelo pomembno, da pride tuji kapital, da imamo tako imenovane greenfield investicije, pomeni nove investicije, ki ustanavljajo nove tovarne. Ne gre za tisto prekupčevanje z deleži, kjer madžarski kapital kupi delež v slovenskem podjetju, kjer je nekdo že lastnik. Gre za to, da nek tuji kapital pride v Slovenijo, ustanovi novo tovarno, s tem poveča kapital in seveda tudi profite in tudi bruto domači proizvod. Ampak ni vse eno, odkot prihaja ta kapital. Zakaj ne? Zato, ker mi moramo povečati naše cene.
cene proizvodov, ki jih prodamo. In mi potrebujemo takšen kapital, ki nam bo omogočal, da bomo delali proizvode, ki jih bomo jutri prodajali po višjih cenah. To sta dve osnovni orientaciji razvoja slovenskega gospodarstva, ki jih moramo doseči. Moramo povečevati kapital, zlasti z uvozom kapitala, ampak kapital, ki prihaja iz tujine v Slovenijo, mora biti tak, da bo lahko ponudil proizvode, ki jih bomo prodali po visokih cenah. In takrat bomo imeli tudi visoke plače. Ali kot pravimo, ni res, da je slovensko gospodarstvo konkurenčno zato, ker imajo delavci nizke plače. Prava trditev je, slovenski delavci imajo nizke plače zato, ker slovensko gospodarstvo ni konkurenčno. Malo prej sem razložil, na kakšen način pravzaprav Slovenci lahko pridemo do višjih neto plač. V resnici ne gre samo za neto plače. Tudi vmes, ko sem to razlagal, sem povedal, da gre pravzaprav za vse delovne dohodke in med delovne dohodke seveda ne štejemo samo neto plače, pač pa štejemo seveda tudi tisti bruto del, ki gre za javni sektor. In tu se pojavi vprašanje javnega sektorja. Pri nas imamo veliko zmedo. V bistvu ne vemo, kaj pomeni javno, ne vemo, kaj pomeni državno, ne vemo, kaj pomeni zasebno, privatno. In često, kar zaradi te zmede, v bistvu napačno reagiramo, napačno ocenjujemo javni sektor. Zavedati se morate, da je slovensko gospodarstvo v osnovi tržno gospodarstvo. Tržno gospodarstvo je vedno privatno gospodarstvo, kjer kupec maksimira korist, medtem ko prodajalec maksimira profit. Takšno gospodarstvo je v ekonomskih učbenikih in tudi v zgodovinski praksi pravzaprav trenutno najučinkovitejše gospodarstvo. In tako gospodarstvo v osnovi je tudi slovensko. Vprašanje seveda, ki se poraja in ki ga ekonomisti v resnici dobro obladamo, je, ali je res v vseh primerih to tako, kot sem ravno kar razložil. In ni. Imamo vsaj 4 primere, ko to ne drži. Kadar ni popolne konkurence na trgu, kadar imamo javne dobrine, kadar imamo močne zunanje učinke ali ko stujko pravimo eksternalije in kadar imamo nepopolne informacije. V resnici se te primeri zelo pogosto pojavljajo v praksi in v teh primerih pravzaprav ne moremo reči, da bo trg sam po sebi pripeljal do učinkovitosti in učinkovitega gospodarjenja. V teh primerih se pojavi ideja, da moramo trg nadomestiti z državno intervencijo. Če vi opazujete te primere, ki sem jih naštel, boste videli, da niso vsi enaki. Če imamo nek monopol, recimo Dravske elektrarne so monopol, in seveda, če vi opazujete tak monopol, tam skoraj da ni druge variante, kot da Dravske elektrarne podržavite, da so državni lasti, rente, ki jih takšne Dravske elektrarne zaslužijo, pa seveda potem date v državni proračun in namenite vsem davkoplačevalcem. Zelo pogosto je monopol mogoče tudi kontrolirati. In naj takoj omenim, v primerih monopola imamo državno lastnino, ampak nimamo javnega sektorja. To ni javni sektor. Seveda pa so številni drugi sektori. Recimo v zadnjem času zelo veliko diskutiramo o radio in televiziji Slovenije. To je tipični primer recimo javne dobrine. To je dobrina, ki daje korist ogromno število ljudem. Če vstopi nekdo nov, ki hoče poslušati recimo Val 202, zaradi tega ne bo tisti, ki že posluša na škodi in ima takšen program, kot je Val 202, vse značilnosti pravzaprav čisto navadne javne dobrine. V takem primeru trg ne deluje učinkovito in se da to zelo lepo pokazati in mora država intervenirati in kar je zelo pomembno, zelo pogosto takšne ponudbe sploh ne bi bilo, ker jih posameznik ne bi imel interesa, da jo ustanovi. Zato je mora država. In seveda, kadar država nekaj ustanovi, kadar potem zaradi tega ne dobite prihodke z trga, mora država nameniti tudi ustrezen denar. Takšna potrošnja države se imenuje kolektivna potrošnja. Tudi pri eksternalijah obstaja kolektivna potrošnja. Naj vzamem recimo letalskega prevoznika na Hrvaškem, Croatia Airlines. Letalski prevoznik leti iz Zagreba v Pulo, v Zadar, v Split, Dubrovnik in seveda marsikje delajo izgube. In kot vidimo iz številk, država prispeva po desetine milijonov za to, da ima takega letalskega prevoznika. Če bi vzeli samo profitno računico, takšnega prevoznika ne bi bilo. Če pa vzamete interes Hrvaške, da je med sabo povezana,
Ni nujno, da so to samo ekonomski interesi, pa je takšen letalski prevoznik seveda smiseln. To je tipični primer eksternali. Pri nas jih nismo znali razumeti in spoštovati, ko smo imeli še Adria Airways. Prav tako so te učinki, o kateri sedaj govorim, zelo pogosto v zdravstvo, šolstvo in še marsikje drugje. V vseh teh primerih imamo javni sektor definiran kot sektor, ki ga plačuje na kolektivni način država, ki ga ne plačujemo iz žepa, ampak ga plačuje država. Država zbere denar in ga nameni za te sektorje. V vseh teh primerih v bistvu zahtevamo tudi, da poslujejo neprofitno. Zakaj? Ker če davkoplačevalci zberemo denar za to, da bo lahko delovala neka bolnišnica, seveda si ne želimo, da potem dela nekdo monopolne profite iz tega denarja. Zato je značilnost kolektivnega financiranja in neprofitnega poslovanja temeljna značilnost javnega sektorja. Ampak tisto, kar bi rad na koncu še posebej izpostavil, začetni razlog za obstoj javnega sektorja je ravno v tem, da nadomestimo neučinkovit trg z državno intervencijo. Javni sektor imamo zaradi tega, da imamo učinkovitejše gospodarstvo. In seveda, če javni sektor financiramo iz davkov, pridemo do sklepa, ki je skrajno nenavadni, s katerim bom končal to svoje razmišljanje, to je, da imamo davke zato, da bi bilo gospodarstvo učinkovito. Marsikdo se bo ob tem moral zamisliti.